Slovenije Bistričanka, študentka fizioterapije Eneja Slaček je pred kratkim sodelovala na humanitarni odpravi Gambija 2021. Svoje vtise z odprave je minuli torek strnila na predavanje v Bistriškem gradu. Ko ste se pridružili tej humanitarni odpravi v Gambijo, kdo je organiziral in kako so potekale priprave? Najprej lepo pozdravljeni. Za Gambijo sem v bistvu za to humanitarno odpravo izvedela od sošolke, ki je že večkrat bila v Gambiji, dvakrat. Ona nam je predstavila celotno odpravo, kako poteka, kako se dela tam s pacienti, na kar mi je to postalo zelo všeč. Zelo dolgo sem si želela in na to sem letos le izbrala pogum in se udeležila te humanitarne odprave. Vse skupaj je potekalo preko organizacije za otroke sveta. To je v bistvu slovensko društvo, ki deluje v Gambiji. Seveda pa smo veliko truda in dela mogle vložiti tudi same, saj so potekale 8-mesečne priprave na to našo odpravo. In kako ste zagotovili potrebna sredstva? Punce smo sestavile finančni načrt, zbirale smo donacije, sestavile smo tudi svoj logotip in majčke, ki smo jih na to prodajale, tudi beležke, maske, tako da smo vse zbrane donacije potem v bistvu uporabile za nakup materiala in seveda, da smo izročile te donacije bolnišnici in privatni kliniki, kjer smo opravljale delo. V katerem delu Gambije ste bile in seveda, kako je potekalo to vaše delo? Gambija se torej nahaja na zahodni obali Afrike. Svoje področje, pač fizioterapijo, smo opravljali v Brofutu. To je področje Gambije, ki spada med najbolj revna področja v državi. Zato tamkajšnji prebivalci nimajo dosti stika s fizioterapijo, saj ta ni brezplačna, nimajo zagotovljenega javnega brezplačnega zdravstva, zato njim to predstavlja velik strošek. Pogosto pa tudi nimajo prevoza, da bi se sploh lahko udeležili fizioterapije. In kakšen je bil vaš vsakdanji delovnik, kako je potekal vaš urnik? Punce smo bile razdeljene v 3 skupine, delovale smo v splošni bolnišnici, v privatni kliniki in na terenu. Zjutraj smo se odpravile na delo, kjer smo poskušale čim več svojega znanja vložiti v to naše delo in oskrbeti čim več pacijentov. Delo smo opravljale po večini dopoldan, včasih tudi popoldan. Izmenjevale smo znanje tudi s tamkajšnjimi fizioterapevtkami. Seveda pa smo zaradi pomankanja pri pomočkov v Gambiji mogle biti precej iznajdljive pri svojem delu. Kako ste se torej znašli pri teh težavah? Uporabile smo predvsem svoje roke, kaj se lahko naredi tako brez naprav in uporabo pri pomočkov, ki smo jih prenesle s seboj. In kako ocenjujete doseženo, kako ste zadovoljne z opravljenim delom? Mislim, da smo z tem, kaj smo imeli na razpolago in z svojim znanjem naredile maksimalno veliko, kar smo lahko in če smo že pomagali vsaj enemu človeku, smo naredile ogromno. Nam lahko še poveste nekaj več o vaših vtisih iz Gambije. Kaj vam bo nekako ostalo najbolj v spominu, kakšni so bili ljudje, morda kakšna zanimivost? Najbolj mi bodo spominu vsekakor ostali ljudje in njihovo dojemanje življenja samega. Njihov vsak dan je tako preprost in ravno zaradi tega razloga zame je tako navdihujoč. Nikamor brez glavo ne hitijo, ne sekirajo se za brezvezne stvari, vse delajo v miru, so res srčno prijazni, topli, vsakomur pripravljeni pomagati, pa ni važno, ali je to sosed ali popoln neznanec, vsakomur pomagajo. Bi se lahko verjetno torej marsikaj naučili tudi od njih? Seveda, marsikaj bi lahko tudi mi odnesli od njih, predvsem teh osebnostnih vrednot. Razmišljate, da bi morda se še v prihodnosti odpravili kakšno podobno odpravo? Ja, vsekakor, zato ker zelo rada pomagam ljudem, vendar bi mogoče šla v kateri drugi predel Afrike in ne več v Gambijo.